tujski računalniški navdušenci so uspeli na ameriškem trgu. Osnovna šola Bojana Iliha je bogatejša za šolsko gibalnico. Na finalnem odbojkarskem turnirju so se pomerili kadeti. Pozdravljeni. Mariborskega župana Andreja Fištravca so policisti zjutraj povabili na razgovor. Zanimale naj bi jih podrobnosti o podjemnih pogodbah, ki jih je aprila letos sklenil s svojimi svetovalci. Šlo naj bi za 7 pogodb za delo v županovem kabinetu. Po pogovoru s kriminalisti se je mariborski župan brez večjega vznemirjanja odpravil na odprtje kanalizacijskega omrežja. Me veseli, da so naši preiskovalci aktivni. In v Mariboru pa že dolgo vemo, da tukaj lačni Franc pev, ne, o dihanju za ovratnik. Zaslišanje je trajalo slabe pol ure in je bilo opravljeno po predhodnem zbiranju obvestil in na osnovi poročanja medijev glede domnevno spornih zaposlitev. V bistvu nismo se nič pogovarjali, ker sem povedal, da se ne čutim krivega za sklenitev teh pogodb in da želim, da mi predočijo dokumentacijo, s katero razpolagajo, in na te točki smo se rešli. Med temi, ki naj bi imeli sporne pogodbe, je najbolj znan svetovalec Marko Kovačič z okoli 1200 evrov mesečnega zaslužka. Drugi prejemajo okoli tisočaka. Glavni občinski sindikalist pa že ves čas opozarja, da s podjemnimi pogodbami prikrito zaposlujejo. Najbolj zazito v primeru gospoda Marka Kovačiča, ne, so pooblastila, ki izhajajo iz teh pogodb, abnormalna. Ne. Ti ljudje v bistvu delajo v bistvu, ne, kot podjemniki v prostorih mestne uprave, z delovnimi sredstvi mestne uprave, s suportom mestne uprave. Stroka pa, potrebno je natančno preučiti pogodbe in ali so podani pogoji za delovno razmerje. Najbolj ključni pogoji so vključenost v organiziran delovni proces, vezanost torej na navodila, ne, in trajanje tega procesa, pa plačilo neodvisno od rezultata. Kriminalisti podrobnosti zaslišanja niso razkrili, bo pa vse podatke o plačah za poslovanju in privilegijih, tako obljublja Rajič, na svoji spletni strani kmalo objavil sindikat mestne uprave. Sicer pa je imel župan danes še druge obveznosti. Popoldne je moral na izredno sejo mestnega sveta, ki jo je zahtevalo 16 mestnih svetnikov. Na seji, ki še traja, so se svetniki seznanili z dokumenti o zemljiško-knjižnem stanju dela avtobusne postaje Maribor. Podrobnosti Tatjana Kren, ki spremlja sejo. Današnja 14. izredna seja mestnega sveta še traja. Že na začetku je prvo podpisani predlagatelj osrednje točke dnevnega reda mestni svetnik Stojan Auer predlagal, da je razprava časovno neomejena. Kdo je lastnik 450 kvadratnih metrov prvega nadstropja avtobusne postaje, pa še vedno ni znano. Občina je konec aprila prejela nove dokumente na podlagi teh, bo Inštitut za nepremičninsko pravo Maribor izdelal novo pravno mnenje. Tega občina še čaka. Zato je po mnenju župana Fištrovca današnja seja popolnoma nepotrebna. Svetniki pa so se kljub temu odločili, da razpravo nadaljujejo. Več o njihovih sklepih pa v jutrišnjem dnevniku. Ptujsko podjetje DataBox, ki ima sedež v Bostonu, razvojni oddelek pa doma na Ptuju, je nedavno podpisalo pogodbo o sodelovanju z enim največjih spletnih trgovcev v Združenih državah Amerike, Staplesom. V podjetju so razvili mobilno aplikacijo, s katero lahko vodilni v podjetjih prek pametnih telefonov nenehno dostopajo do ključnih podatkov o poslovanju, omogoča pa tudi hitro in enostavno povezovanje vseh kazalnikov poslovanja, njihovo obdelavo in prikaz v mobilni aplikaciji. Izdelek ima na ameriškem trgu velik uspeh. Skupino predanih ptujskih računalniških navdušencev je uspeh aplikacije, za katero vlada na ameriškem trgu veliko zanimanje, presenetil. Če si recimo vedno v te štiri stena samo, če ne zavedaš vsakrat, kako si dober, pa kako je ta produkt dober. To in se včasih res začudiš, kaj smo lahko dosegli. To je za nas zelo velik uspeh, ki nam dejansko potrjuje, da imamo nekaj, kar je trenutno potrebno za ta trg. Tudi lahko menim, da trenutno sodelujemo še z parimi podjetji iz Fortune 500 seznama. Mobilna aplikacija DataBox je namenjena vodilnim v podjetjih, ki nenehno potrebujejo ključne podatke o poslovanju. Dostopni so jim prek mobilnih naprav. Mi smo zdaj izhajali iz tega, da nekega direktorja ali pa menedžerja čas je zelo omejen v dnevu in da moramo zdaj mi oblikovati aplikacijo na takšen način, da lahko to te metrike on dobi res hitro, res enostavno in da lahko na ta način res poenostavimo odločitveni proces.
V mladem ptujskem podjetju se zavedajo, da k poslovnemu uspehu prispevajo tudi dobri, enakovredni in sproščeni medsebojni odnosi. Trdim, da po vsakem eventu, ki se ga udeležimo, da sledi ene trije tedni ultraproduktivnosti, dobrih idej, inspiracij. Ozirajo se tudi po novih sodelavcih. Moraš biti na svojem področju zelo močen, zelo dober, poznat trg, a moraš biti pripravljen se nenehan učiti. Ob povečanju števila naročnikov bo selitev čez Lužo najverjetneje neizogibna, pri čemer pa si želijo razvojni oddelek ohraniti na Ptuju. Na Mariborskem okrožnem sodišču se je odvil predobravnavni narok zoper Aleksandra Žlendra, ki ga sumijo, da je leta 1993 sodeloval pri trojnem umoru v Srbiji. Na pobudo tožilstva mu bodo namreč sodili v Sloveniji, saj ga pred izročitvijo Srbiji ščiti slovensko državljanstvo. Tožilstvo mu je danes v zameno za priznanje krivde ponudilo 18 let zaporne kazni, a je Žlender krivdo zavrnil. Nisem kriv, se je Aleksander Žlender odzval na ponudbo tožilstva. Njegov zagovornik je od sodišča zahteval izločitev dokazov pridobljenih na podlagi zaslišanja prič in obdolženih v Srbiji. Srbski policisti naj bi pričam grozili. To izhaja iz tega, kar so ti ljudje povedali potem na sojanju na sodišča, ne? Da so jih policisti pripravljali in silili, kaj morajo povedati. Je pa vprašanje verodostojnosti takih prič, ko obremenuje nekoga, ki ni bil prisoten na sojanju. Tušek je zahteval, da se iz Srbije pripelje celoten kazenski spis, v tukajšnjem naj bi bile pomankljivosti. Predlagal je zaslišanje prič in postavitev izvedenca psihiatra. Pregledali naj bi glavnega krvnika Radovana Joksiča, ki naj bi ga v času dogodka pestile vojne travme. Obtožnica pa temelji na njegovi izpovedi. Priča je na prestajanju 40-letne kazni, ne? Glavni obdolženec. Verjetno bo kaka videokonferenca. Ne? Žlender ustraja, da je leta 1993 v Slovenijo prebegnil kot dezerter, želi pa spremeniti svoj zagovor iz preiskave, češ da so ga takrat pestile psihične težave zaradi izgube službe. Je to vaša trditev? Ja, niste bili sveda. Tam, ker ste dezertirali tako, v Slovenijo? Tako, vse ste čuli v sodni dvorani zagovor, ne odvetnikov, pa tudi moj, ne? Glavna obravnava se bo odvila 16. septembra, do takrat pa se bo sodišče odločilo o zahtevah obrambe. Danes se je začelo predčasno glasovanje za volitve slovenskih predstavnikov v Evropski parlament. Volivci, ki v nedeljo ne boste mogli na volišče, lahko glasujete do četrtka, ali na sedežu volilne komisije, na območju katere imate stalno bivališče. Sicer pa je predčasno glasovanje popolnoma enako kot na dan volitev. Seboj je treba prinesti osebni dokument, obvestilo okrajne volilne komisije pa ni obvezno. Pri glasovanju je treba obkrožiti številko pred listo kandidatov, za katero glasujemo, in potem še, če se tako odločimo, številko pred kandidatom na tej listi, ki mu želimo dati preferenčni glas. Do jutri pa je še možno zahtevati tudi posebno obliko glasovanja, kot je glasovanje na domu, v drugem kraju ali na volišču za invalide. O drugem pomembnem dogajanju doma pa v kratkem pregledu. Poslanci so na današnjem nadaljevanju majske seje obravnavali predlog novele zakona o varstvu potrošnikov, ki vnaša določbe evropske direktive o prodaji na daljavo ali zunaj poslovnih prostorov. Predlog ureja pravice in obveznosti iz prodajnih pogodb, sklenjenih na daljavo ali zunaj poslovnih prostorov, s čimer naj bi se olajšalo čezmejno poslovanje. Rešitve se nanašajo na določitev 30-dnevnega roka za izpolnitev prodajne pogodbe, ki sedaj v zakonu ni določen. Poslanske skupine predlog napovedujejo podporo, a vse opozarjajo, da bi se moralo področje urediti na novo. Državni zbor danes razpravlja tudi o zakonu o premostitvenem zavarovanju poklicnih športnikov, s katerim želijo športnikom po končanju kariere urediti socialni status. Zakon daje aktivnim poklicnim športnikom možnost, da prispevajo v svoj sklad, po končani karieri pa iz sklada črpajo sredstva. Vlada je zagotovila 8 milijonov evrov za subvencije študentskih in dijaških prevozov za maj in junij. Sredstva so zagotovili s prerazporeditvijo denarja namenjenega investicijam v železniško infrastrukturo. Predsednica vlade Alenka Bratušek je včeraj dejala, da bodo v 14 dneh našli rešitev za subvencije za do konca leta. Dijaška in študentska organizacija ter prevozniki pa zahtevajo pisno potrdilo vlade. Predsednica vlade Alenka Bratušek je včeraj dejala, da bodo v 14 dneh našli rešitev za subvencije za do konca leta. Dijaška in študentska organizacija ter prevozniki pa zahtevajo pisno zagotovilo vlade. Ker tega še niso dobili, jutri še ne bodo začeli prodajati vozovnic za junij.
Svet policijskega sindikata Slovenije zahteva od vlade, da najkasneje do 29. maja izpolni svoje obveznosti iz stavkovnih sporazumov in zakonodaje. V nasprotnem primeru sindikat napoveduje uporabo vseh pravnih sredstev in začetek izvajanja vseh oblik sindikalnega boja. Z Ministrstva za notranje zadeve so sicer v petek sporočili, da je aneks številka 2 kolektivni pogodbi za policiste, ki je eden od razlogov za napoved stavke, v postopku vladnega sprejema. Če bo potrjen na pristojnem odboru, ga bo vlada predvidoma obravnavala na seji v četrtek. Na poplavljena območja v Bosni in Hercegovini že prihaja pomoč, ki jo je zbral Rdeči križ Slovenije. Nov konvoj pa je v Bosno in Srbijo krenil danes. Na prvem konvoju je na vzhod Bosne odpotoval tudi košarkar Rašo Nesterović, kateri je sporočil, da je slovenski tovornjak prvi, ki jim je sploh pripeljal hrano. V Sloveniji sicer še naprej poteka zbiranje hrane in potrebščin za prebivalce Bosne in Srbije. Pomoč za prebivalce poplavljenih območij na Balkanu je začelo zbirati tudi območno združenje veteranov vojne za Slovenijo, Slovenska Bistrica. V centru Brinje bodo do nedelje zbirali potrebščine, ki jih bodo nato odpeljali na ogrožena območja. V soboto bodo pomoč zbirali tudi na Ptuju, pred gasilskim domom, ljudi pa prosijo, naj prinesejo predvsem spalne vreče, zložljive postelje, posteljnino, ležalne podloge, dežna oblačila, gumijaste škornje, plenice, ustekleničeno vodo, konzervirano hrano, žepne svetilke in odeje. Na osnovni šoli Bojana Iliha v Mariboru pa so se razveselili novih športnih pripomočkov, ki jim jih je podarilo društvo Koraki za korakce. Oprema, vredna 4000 evrov, je bila za šolo finančno nedosegljiva, zato je učencem v še večje veselje, saj bo pouk odslej bolj zanimiv. Društvo Koraki za korakce je športnimi rekviziti opremilo že 9 mariborskih šol. Novo pridobitev so na šoli že poimenovali Ožbejeva gibalnica. Iz ducata blazin različnih oblik in barov, toboganov, plezal, ovir in žog, lahko se stavijo vsakič drugačen poligon, ki bo spodbujal različne gibalne vzorce. Jaz vem, da se tukaj otroci razvijajo predvsem prva triada otrok in potem tudi do 5. razreda osnovne motorične gibalne sposobnosti in to je predvsem pomembno, da v tem času se veliko dela na tem, da dvignejo vse te svoje gibalne sposobnosti na višji nivo. Rada imam poligone, pa tako se mi še čutiti tobogani pa te stvari. Tobogano se želi najbolj. Plezali, se spuščali, pa lovili ravnotežje. Oprema je namenjena tudi za individualni pouk učencev z okrnenimi gibalnimi sposobnostmi. S pridom pa jo bodo uporabljali tudi otroci iz prve triade. Mi vemo, da pisujemo učence že eno leto prej v prvi razred in nekako s temi pripomočki bo ta primankljaj nekako zapolnjen. Z akcijo želijo tudi privzgojiti občutek do sočloveka. Tudi to je naš namen, da otrok že od malega začuti, da je treba potrebno pomagati, potrebno stopiti skupaj, saj tako bo tudi naša država preživela. Že to soboto ob 10. uri pripravljajo novo humanitarno akcijo Pohod Koraki za korakce. Zbirajo za gibalnice na 3 mariborskih šolah in za društvo Školka za otroke z avtizmom. Malčkom v vrtcu Lupinice na Teznem pa je današnji dan z obiskom popestrila slikarka Petrina Vake. Skupaj so slikali čudežna drevesa, pri tem pa jih ni prav nič motila niti naša kamera. Platna, barve, čopiči in ustvarjanje čudežnega drevesa se lahko začne. Otroci so si motiv izbrali sami, saj so predtem spoznavali tudi naravo in gozdove. Zato, ker so nam bila všeč. Ker so lepa, pa so predsedovita. Kakšno čudežno drevo ustvarja? Tako, ko na njej rastejo človeki. Samo v čudežnih krajih jih kdaj pa kdaj vidimo. Tudi slikarka Petrina Vake ustvarja pravlična rajska drevesa. Predvsem narava je bistvo njenega likovnega izraza. Mislim, da vsak nosi v sebi ene občutke, ki jih lahko razvija. Lahko jih pa zatre v sebi, odraslih navadno v sebi zatremo. Otroci to imajo, njim ne rabiš nič druga razni, jim prisluhniti. Najmlajši pa niso slikali samo ščopiči. Kako pa danes ti ustvarja? Ljuka mi je. Je lepo? Kako je ustvarjati z nogami? Malo zapleteno.
Zakaj pa je zapleteno? Ker so umazane. Vsako leto povabimo enega od umetnikov, ravno zaradi tega, da otroci doživijo to ustvarjanje umetnika, da vidijo razliko, kako oni ustvarjajo in kako ustvarja umetnik. S tem jih spodbujamo k temu izražanju z različnimi likovnimi sredstvi. V vrtcu bodo prihodnji teden umetnine malih ustvarjalcev razstavili, s svojimi stvaritvami pa se bodo predstavili tudi njihovi vzgojitelji. Na Mariborski srednji ekonomski šoli pa so na enega svojih dijakov upravičeno še posebej ponosni. Vanja Osterc je namreč v samozaložbi izdal že svoje drugo literarno delo. S pisanjem se je mladenič začel ukvarjati že zelo zgodaj, saj je svoj knjižni prvenec Mačje pustolovščine izdal v 8. razredu osnovne šole. Vanjo ujamemo prav med uro umetnostne vzgoje, kjer dijaki rišejo glavnega junaka iz njegove knjige Mačka Dublina. Mrškovni so zelo zanimiva bitja, ker se drugače odzivajo kot recimo druge živali in so tudi zelo inteligentne. Navdih za zgodbo je Vanja črpal kar iz domačega okolja, Brestrnice pri Mariboru. Ta kraj, ki ga opisujem, v knjigi se imenuje Blue Village. Ne vem, zakaj se dal takšno ime, zdelo se mi je lepo. To je zelo podoben Brestrnici, tudi polje, ki se tam nahaja, je tudi identično Brestrnici, tudi klateži in čudaki, ki se tam sprehajajo, so v zgodbah zelo realistično napisani. Sošolci in profesori so z veseljem segli po njegovi knjigi in so ponosni, da imajo v svojih vrstah pisatelja. Kot matne je že to neki uspeh, ne? Da pa upamo, da bo uspešen. Ne? Vanja je kralj. Ko smo rali kako nalogo, pa to nam je vse pomaga. Tako da. Kar se pa tiče knjige, pa svaka čast. Več ljudi bi moglo ob takih letih brati knjige, pa se izobraževati, ne pa pač televizijo, pa računalnik, pa tak dalje. Za Vanjo pa ni počitka, saj že v kratkem načrtuje izdajo tokrat zelo osebno izpovedne knjige z naslovom Angel. Kot nam je zaupal, je trenutno njegova največja želja, tako kot slehernega najstnika, da uspešno opravi maturo in se na to upiše na želeno fakulteto. In zdaj k športu. Tenisač Blaž Rola, ki na svetovni računalniški lestvici zaseda 94. mesto, je uspešno začel kvalifikacije za drugi letošnji turnir za Grand Slam v Parizu. 6-2 in 6-3 je odpravil Američana Alexa Kunecova. Na igriščih mariborskega branika pa se je začel mednarodni Bergantov memorial do 14 in 16 let. Prvi tekmovalni dan slovenski tekmovalci niso imeli veliko uspeha. V kategoriji do 14 let sta si napredovanje zagotovila le Fugina in Krstulovič, do 16 let pa Nikolas. Med dekleti je izmed 10 tekmovalk v kategoriji do 14 let napredovala le Plankova. V kategoriji do 16 let sta napredovali Markovičeva in Rjavčeva. V odbojkarskih državnih prvenstvih so v 5 kategorijah od skupno 6 končali tekmovanje. Zadnji so se na finalnem turnirju pomerili kadeti, med dekleti so zmagale Jeseničanke, med fanti pa Novogoričani. Tako kot je običajno na tovrstnih turnirjih, je bilo tudi v Račah, kjer so imele 4 najboljše kadetske ekipe v Sloveniji močno podporo z tribun. V takšnem vzdušju so se najbolje znašli igralci Govoleja, ki so najprej ugnali vrstnike iz Šempetra, v finalu pa še igralce Frama, kluba, ki je organiziral turnir. S tem, da so bili domačini blizu tega, da bi o zmagovalcih odločal 5. niz. Eni tudi igramo že v prvih ligah članskih in smo bolj nosilci, ne, in smo mogli nekaj pokazati, ne, da treniramo cele dneve, da ne treniramo zastojno. Podobno velja tudi za odbojkarje Frama, saj so nekateri igrali v kar 3 različnih tekmovanjih. Kadeti so v tej sezoni z 2. mestom dosegli izmed vseh klubskih kategorij najboljši rezultat. Da so prišli tako visoko, se lahko zahvalijo tudi tekmam v 3. slovenski ligi. Verjetno kar veliko, ker je dosti tekem in dobiš izkušnje, tudi težke tekme so, zagotovo je pomagalo. Za Fram sta pred 3 leti, ko je ta tekmoval v 1. slovenski ligi, igrala Klemen Čubul, ki sedaj blesti v Italiji, in Jernej Detela, ki postaje nosilec igre mariborskih odbojkarjev. V Framu pa se stavljajo novo obetavno ekipo. Zopet imamo dobro, res dobro generacijo, visoki fantje, napredujejo iz leta v leto, trudijo se, dobro trenirajo in moram reči, ja, da je to res zopet lepa generacija nova. Njen cilj je, da v naslednji sezoni nadgradi letošnje rezultate. To med drugim pomeni, da bo poskušala s pomočjo nekaterih starejših igralcev napredovati iz 3. v 2. slovensko ligo. In takrat bo tudi čas za novo slavje. Od športa pa k pregledu današnjega dogajanja na tujem.
Razmere na poplavljenem severu Bosne in Hercegovine, predvsem na področju Bosanske Posavine in Semberije, so še naprej kritične, čeprav se narasle vode počasi umikajo v strugo rike Save. Vso noč so na prizadetih območjih potekala prizadevanja za utrditev nasipov. V Srbiji je na poplavljenih območjih noč minila mirno. V Šapcu vodostaj Save opada, v Obrenovcu pa se nadaljuje evakuacija. Reka Sava se na najbolj ogroženih območjih tudi na Hrvaškem počasi umirja. Zaradi razmočenih, utrjenih pasov zemljišč pa na več koncih utrjujejo nasipe ob Savi. Na poplavnih območjih še naprej pomagajo tudi slovenski reševalci. Švicarska banka Credit Suisse je priznala, da je sodelovala pri davčnih utajah ameriških državljanov. Banka je bogatim Američanom, ki so se želeli izogniti plačilu dajatev davčni upravi, pomagala skriti denar na računih v Švici. Preiskava proti banki je trajala leto dni, med njo pa so ameriški preiskovalci odkrili 22 tisoč bogatašev, ki so skupaj utajili za več kot 10 milijard dolarjev davkov. Tajska vojska je po večmesečni politični krizi, ki so jo spremljali množični protesti, razglasila vojno stanje. Kitajskim silam daje precejšnja pooblastila, med drugim lahko vojska proteste zatre z orožjem, ljudi pa aretira in pridrži brez pripornega naloga. Na ulicah so oboroženi vojaki in oklepniki, mediji so cenzurirani. Vendar pa vlada ostaja na oblasti, zato vojska poudarja, da ne gre za vojaški udar. Pred svetovnim prvenstvom v nogometu so policisti v Singapurju aretirali 18 ljudi, ki jih povezujejo s prirejanjem nezakonitih stav. Poleg nezakonito pridobljenega denarja v višini milijona ameriških dolarjev so vpletenim policisti zasegli še računalnike, mobilne telefone in dokumente, ki dokazujejo nezakonito sprejemanje stav in bančnih transakcij. Če bodo osumljeni spoznani za krive, jih čaka kazen do 5 let v zaporu in plačilo med 20 tisoč in 200 tisoč dolarji. Za konec le še vremenska napoved. Jutri bo precej jasno, le ponekod v hribovitem svetu zahodne Slovenije bo občasno bolj oblačno. Še bo pihal južni do jugozahodni veter. Najvišje dnevne temperature bodo do 26 stopinj Celzija. Tudi v četrtek in petek bo sončno in toplo, pihal bo jugozahodni veter. V petek zvečer bodo na zahodu že krajevne padavine, lahko tudi plohe in nevihte, ki se bodo v noči na soboto širile proti vzhodu. Toliko za danes, v našo družbo vabljeni zopet jutri. Do takrat pa nasvidenje.